Karl Erjavec postaja vedno bolj zagret zagovornik evtanazije. Delno tudi zato, ker je to besedo lažje izgovoriti kot reforma zdravstva. Kaj si o tem mislijo v stranki Desus, pa je zaupal Marcelu Štefančiču v nocojšnji rubriki Off the Record. Z mano je upravni minister in predsednik Desusa Karl Erjavec. Žijo, zdaj, čeprav razumem, ne, vi ste podporniki eutanazije, ker je zanimiv se mi dejansko zdi, da bi uvedba najbolj posega v vašo volilno bazo, ne. No, mi bi si želeli, da bi bila eutanazija tudi za mlajše, dostopna za vse. Vsi pravijo, da ne morajo živeti, kaj pa treba, kaj postoriti, potem pa ostanem ponovat stranki Desus sam. Eutanazija za vse generacije, okej. Okay. Ampak saj se enkrat kaže, da bo pot težka, ne? Proti so nekateri zdravniki, ne? Zdravniška zbornica, proti so določene stranke, proti je cerku, a mislite, da vam dejansko lahko sploh uspe? Glejte, dejstvo je, da ljudje dalj časa živijo in to ni dobro in mi moramo nekaj narediti. Ja, okej, okay, v redu, ampak po drugi strani, da mora se biti dejansko rešitev, da se pač ljudi kar fenta, a ne? Ja, poglejte, ampak pri sodobni tehnologiji vidimo, da bi se to dejansko dala, ne, to ni problem. Mi smo zadevi resno razmislili v stranki Desus, kakšne so rešitve za pokojninsko blagajno, da skrajšamo čakalne vrste in rešitev se je ponudila sama. Ja, ampak kako vas prepriča svoje člane, da je to prava pot, ne? Da je treba končati življenje tle in nadaljevati drugje, na drugem svetu, ne? Ja, metod je več. Jaz sem prepričan, da če bi kakšnim našim upokojencem pokazali, kako so stroški njihovega zdravljenja, bi se mnogi odločili za eutanazijo sam zato, da bi lahko doma rekel, koliko so prišparali. Koliko odstotkov mora iti? O kakšem procentu govoriva? Ja, mislim, da vsaj 10%. No, ok, upokojenci, slišali ste, kaj lahko naredite za dobro te države. Hvala, kar, legenda.